Šani, navadna hiša, resni hiša, kar tako. Živjo, sem Anja in sem doktorska študentka izobraževanja fizike na Evropski organizaciji za jedrske raziskave, oziroma, kot jo morda poznate, na CERN-u. Tukaj raziskujem, koliko se lahko v enem samem tednu naučijo srednješolski učitelji o sami fiziki delcev. Hkrati sem vodička po različnih točkah za naše obiskovalce ter vodja različnih delavnic. V zadnjem času pa se ukvarjam tudi z razvojem različnih znanstvenih predstav oziroma, kot bi jim hišniki rekli, znanstvenih dogodivščin. S temi dogodivščinami se tudi vsako leto vračam v Ljubljano, se vračam v hišo na Znanstival, kjer srečujem znova vse svoje znance in vse svoje dobre prijatelje. Poleg teh prijateljev pa mi je hiša dala še mnogo več. Pokazala mi je, kaj je moja prava strast v življenju in pokazala mi je, da ni narobe, če nečesa ne veš. Ni narobe, če nečesa ne znaš oziroma, če nekaj vprašaš. S tem mi je hiša vrnila tisto otroško radovednost in ravno ta radovednost me spremlja na vsakem koraku. Zato hvala hiša, hvala hišniki in vse najboljše za 25 let. Naj jih bo vsaj še 10-krat toliko. Navadna hiša, resni hiša, kar tako. Hiša je eksperimentov.